Predlagam, da ta primer probate najprej rešiti sami, pa si potem pogledate, kakšen je postopek in pravilna rešitev. Prav zapisati moramo unijo teh dveh intervalov, poiskali bomo vsa realna števila, ki nastopajo v obeh intervalih. Dajmo, najprej bom zapisal samo vrednosti, se pravi, imamo minus 5, pa minus 2, pa vmes imamo še minus 3, pa nekaj tukaj je nič. No in najprej tale prvi interval, ki je odprt na obeh koncih, torej bomo označili s puščico. Drugi interval je pa zaprt na obeh koncih, kar bomo označili z odebeljeno piko. No in zdaj pogledamo, kje se en začne, oziroma tist najbolj lev, kje se začne, in kje se tist najbolj desni konča. Torej, tukaj imamo interval, ki je odprt, torej bomo naredili navaden oklepaj, in sicer od vrednosti minus 5, in celoten, se pravi, to vse gledamo, celotna unija nastopa do vrednosti nič. Tukaj je pa interval potem zaprt.